vsak primer, če bi bilo treba nosilo popuščati, imamo tukaj le en takle sistem, ker lahko stvar malo popustimo, uporabimo motor in vita, act safe, laufamo, čok. Čakamo, da se ogreje. To je vrv, po kateri se bomo zvignali. Zrano bomo obvezno še vedno varovalno vrv, ker bomo zapeljene nosila. Tudi mi bomo zapeti na te varovalne vrvi. Zadevo upeljemo v vitel. Zapnemo pas. In stvar je pripravljena. Zapnemo na sidrišče. Varovalni vrv imaš pripravljen, tudi? Ja. Okej, bom jaz zdaj zapel še varovalno vrv, pa pa prvič probamo malo na špona, tumet se ne bom javil, pa pa kad pridem v vertikalo, prej začnemo z dvigom, bom javil, okej? Okej, zmenjeno. Zdaj bomo nosila že odtav, varovalna vrv je zapeta, lahko za večjo udobje se lahko še takole naredimo malo. V bistvu je vse pripravljeno za dvig. Varovalna vrv bojo špone na zgornji strani, nosila bojo pod mano, v bližini, zapeta, zavarovana in tako. Ok. Primož, javi se. Lahko zdaj štartamo? Ja, lahko snemo. V redu.